predno začnemo, takole sem vam pripravila tak napis. A ste vsi uspeli prebrati? Ja! Ja! Kako smo? Se gremo kaj razgibati? Vzemite si dovolj prostora, tako da lahko kar ustanete, ja? Kako bi se svojim telesom naredili čim večje, okej? Okay. Jaz tudi. Super. Lenart je tokrat zmagal, ker je že uspel obleči šal. Jaz rada kotalka. Želim, da uporabljate svojo domišljijo, hkrati pa, da ste prijazni in spoštljivi, pa da uporabljate lepe besede, pa da ne žalite. Prav, vsej vem, da to ne boste počeli, ampak za vsak slučaj povem. A velja? Povej nam, kdo je Lola. Lola je šla v trgovino po družinskih nakupih, ampak je bil tak vroč dan, da ni mogla dihati in si je masko dala tako bolj dol na nos. Zato je lažje dihala in okay. Potem jo je dobil inšpektor in jo plačala kazen. Okej, okay. V redu, hvala, Lorina. Ja, Lena, ti je prav, da je ne vidiš, zato ker bo zdaj tisti, ki je napisan na tabli, povedal oziroma te pozdravil. Samo ne pozabiti na mikrofon, prižgi mikrofon, zato da te bo Lena slišal. Zdravljeni, vaše veličanstvo. Dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, sedem. Igrali se bomo igro Spremeni držo. Ok, zdaj pa tisti, ki ste prvič, mi se ponavadi poslovimo tako, da damo roke na kup in ker nismo skupaj, pa jih ne moremo dejansko dati na kup, damo takole pred kamero. Potem pa damo takole roko dol in ko jo vržemo gor, rečemo, imamo se fajn. A prav? Tri, štiri, zdaj. Imamo se fajn. Ok, super. Jaz sem se imela zelo fajn z vami. Se vidimo naslednji teden. Pa pa. Naslednji. Pa pa. Lopo. Ja. Lepa lahko. Adio. Super. Čaki, da je bilo še eno srečanje.